Živim. Sem sodobni divjak. Živim divjaško življenje v 21. stoletju. Kot osebni trener delam s ljudmi, spoznavam navade in opazujem gibanje. Moja strast je preučevanje človeške živali. Ja, tudi človek je samo žival, vsi mi pa smo samo opice v lepih oblekah. Jaz rečem, da je ta opica udomačena, ker ne živimo več v divjini kot nekoč. Življenje v civilizaciji, ki je zdaj naše ujetništvo, naš živalski vrt, se zdi lagodnejše. Ampak skozi svoje delo z ljudmi in učenje o človeški naravi ugotavljam, da zato plačujemo visoko ceno. Ker živimo v okolju, ki nam ne odgovarja, odtojeni od narave pa gojimo slabe navade. Prepričan sem, da je večina težav, ki jih imamo danes sami sabo, samo posledica tega udomačenega, slabega življenjskega sloga. Šibki smo in vedno manj sposobni poskrbeti zase. V resnici živimo življenje tistih debelih hišnih mačk. Zato rečem, da se moramo podivjačiti. Postati znova bolj divji, če hočemo biti zdravi in funkcionalni. Ker divja žival je zdrava žival. Zato živim to divjaško življenje. Čim bolj podobno pravi zdravi človeški živali. In brez skrbi. Zato se nam ni treba preseliti v gost. Tudi vsi prestrašeni pogledi so popolnoma odveč, ker ne bom zamenil pamet na telefonu. Brez nepotrebne romantike, življenje v divjini je zelo surovo. Danes pa nam sodobna tehnologija omogoča, da živimo neverjetno udobno. In če vse to, kar nam 21. stoletje ponuja, izkoristimo še z dobro mero zdrave pameti in skladu z našo človeško naravo, bomo tudi maksimalno zdravi in srečni. Tukaj sem zato, ker bi rad predstavil, kako z nekaj najenostavnejšimi popravki vsakdana osvajam divji tudi med bolj natrpanih bolnikov. Predvsem zato, ker upam, da me bom to posnemal, ker si želim svojega plemena zdravih in srečnih sodobnih divjakov. No, najpomembnejše je, da se začnemo vračati v naravo. Ker narava pomiri, izostri naše čute. Pa to sploh ni čudno, ker dojemanje in opazovanje narave je bilo vedno bistveno za naše preživetje. Na nek način še vedno je, zato se čim pogosteje odklopimo tega pretirano gladkega in od umetnih dražljajev, prometa, gradbišč, kosilnic, oglasov in umetne svetove. Podam se v prostrano in poiščem tiste čisto ta prave, grobe naravne dražljaje. Začnem z malenkostmi. Ko imam čas, se odpravim na kratek sprehod, v mesto mogoče poiščem kako zeleno površino. Poiščem kako bližnico, zanimiv kotiček ali samo zanimivo drevo. Že če samo zjutraj popijem kavo na prostem, ujamem nekaj sončnih žarkov. Mogoče poslušam ptičje petje, je dan čisto drugačen. Če mi uspe potem malicati ali celo kositi na prostem, je še večja razlika. Ampak v resnici je čisto vsak še tako majhen stik je dober za nas. In ko tako počnemo stvari v naravi, moramo tudi paziti, da smo zmeraj prisotni, ker zaradi vsega tega vrveža se želimo vsaj podzavestno nekako odklopiti in naše čuti znajo biti utopeli. Potem sploh ne opazimo, kaj se dogaja okoli nas in vse se zdi samoumevno. Zato se moramo umiriti, osredotočiti in poiskati tiste prave naravne dražljaje. Takrat vsaka sekunda preživeta v naravi postane neprecenljiva. In ja, te malenkosti so res pomembne, ampak moramo najti čas tudi za čisto pravi odklop. Najrajši poiščem neko aktivnost v naravi, ki me zares osrečuje. Mogoče potem najdem čas tudi za kak daljši sprehod. Mogoče izlet v gost, v hribe, za vikend, celo taborjenje. Te stvari zahtevajo nekoliko več organizacij, ampak na koncu se vedno izplačajo. Mogoče je lažje, če ste
doma v hiši, potem se lahko utaborite na dvorišču. Na fasado naslikate jamsko slikarijo, za začetek pa pojamete sosedovo mačko. No, kakorkoli, čisto vsak pa ima nekaj časa vsaj zvečer. Namesto da večere zapravljamo z gledanjem v srdečo škatlo, lahko spremljamo predstavo na nebo, ker tudi če ni posebnega spektakla, so zvezde vedno zanimive. Tako preživeti čas nam tudi omogoči, da postanemo ponovno pozorni na te naravne cikle neba in noči ter letnih časov. Ker od tega prebijskega ritma svetlobe in temperaturi je odvisno prav vso življenje na Zemlji. Nam pa spoštovanje teh ciklov omogoča, da boljše nadzorujemo stres in izboljši spanec. Ob času preživetjem naravi pa tudi pazim, da vedno zdržujem stik, zato se pogosto izpostavim naravnim silam. Sploh zato, ker udomačeni pogosto pozabimo, da je udobje v resnici luksus. In če ga začnemo dojemati kot nekaj samoumevnega, postajamo šibki. Zato pogosto opazujem vreme, tudi ko dežujem, se sprehodim po dežju. Da ne začutim te naravne sile. Če ne, se mogoče pogosto samo obrham s hladno vodo, da začutim ta pravi mraz in obiščem bližnji potok, tudi po zimi. To, da se tako smočim in omažem, pa ni samo zanimivo, ampak je tudi precej koristno. Ker če prav danes sled vlaka na Korenčku hitro označimo za grdo umazanijo, v resnici potrebujemo stik s prstjo in razmerje za milijoni organizmov, ki prebivajo v njej. Naš imunski sistem potrebuje razmerje s pasivi in v redu je, če se včasih omažemo. Seveda zato ne bomo nekaj umivati, pa tudi zdrave higienske navade z 20. stoletja prinašajo mnogo dobrega. Ampak to hiperčisto okolje, v katerem živimo in splošna bacilofobija nam ne delajo nobene usluge. V bistvu nas oropajo stika z naravo in celo škodijo našemu zdravju. Moji higienski standardi so zato malo zasploščeni, ampak roko na srce je to precej osvobajajoče in dosti bolj zdravo. Pač, vedno se izogibam najagresivnejših protibakterijskih sredstev in pripravkov, ki našim kožim bolj škodijo kot koristijo. Čisto dovolj je, če se nekoliko pogosteje samo obrhamo s hladno vodo. Z vodo, idemo, da je hladna. Ko sem zunaj, se vsega dotikam z rokami. Če pobožam nižnega ljubljenčka, tudi ne skrbim za umivanjem rok. Zrenjamo z domačega vrta, pa tudi umije manj temeljito. Super pomembno se mi zdi tudi, da se učim delati z rokami. Da sem tudi tako v stiku s prstjo. Imam srečo, pa lahko obdelujem eno tako srednje veliko zaplato zemlje. Zdaj razumem, da vsi te sreče nimam, ampak čisto vsak pa lahko vzgoji vsaj kakosobno rastlino ali pa zelišča v lončko. Potem, ko sem zunaj, si pogosto spočijem v travi, pa tudi ne skrbim, da bi se omazal. Za čisto prvinski stik pa se sezujem in se sprehodim kos. Ker da se lahko zares premikam kot prava človeška žival, moram osvoboditi svoje stopala. Če kaj definira našo vrsto, potem je to hoja po dveh nogah. Naša stopala se ustvarja na zahodu z dvema bosima nogama. Danes debata o budvi prinaša toliko kulturne in marketinške navlake, da me v trenutku zaboli glava. Pa tudi evolucija nam je, milijone let evolucije nam je podarilo ta čudoviti dizajn, mi pa ga kvarimo z dvignjenimi petami, pretiranim oblazinjenjem in
drugimi fiziološkimi nesmisli. Ampak dejstvo je, da podložen podplat nas dobesedno odreže od narave, pokvari mehaniko hoje in celo oslabi korak. Jaz zato skrbim, da so moja stopala čim pogosteje svobodna. Tukaj seveda moram upozoriti, ker stopala so lahko po 10, 20 ali celo več letih zapora precej oslabela. Zato moramo biti pazljivi, ko smo vodimo. Pazimo, da hodimo z občutkom in ko krepimo stopala, se bomo malo zbrhali nekosti. Drug problem pa je, ker vse posod res ne moremo biti bosi, ampak tudi za take priložnosti obstaja rešitev. Takšna minimalistična obutev v bistvu posnema hojo z bosimi nogami in obstaja precej zanimivih modelov, tudi taki za bolj svečane priložnosti. Ženski in moški v bistvu. Pogosto rečem, da je podložena obutev eden slabših izumov človeštva. Mogoče je res tako, ampak tako je za temi izvihnjenimi petami pa sigurno sledi sedenje. Ker sedenje je nenaraven prisiljen položaj. Človeška žival pa je ustvarjena za gibanje. Sedenje sigurno ni divje. V bistvu je sedenje novo kajenje, ker podaljšano sedenje je v bistvu lastno ročno uniči zdravje in telesno funkcionalnost. Pa tudi učinkov podaljšanega sedenja se ne bomo znebili z intenzivno vadbo nekajkrat tedensko, če potem preostanek dnevo preživljamo kot rastlina. Tukaj je edina rešitev pogosto gibanje ali pa vsaj spreminjanje položajev. Z besedami skoraj ne morem opisati, kako zelo ne maram sedenje in se ga resnično izogibam na vse pretege. Ko sem v naravi, gibanje naredim zabavno, se plazim po travniku, plezam po drevesih ali pa samo počivam v počepu. Tudi, ko se odpravim po opravkih, grem vedno peš. Stopnice sigurno ne izogibam. Če pa že moram vzeti avtomobil, pa uporabim tisto parkirno mesto čisto tam na koncu, da se potem lahko sprehodim. To je tudi predvsej bolj enostavno, ker se ta mesta vedno prosta. Potem v trgovini, naprimer, uporabim košarice. Zdaj, če vzamete dve, tri ali pa štiri košarice, pa se potem potrudim, da se s platojem vode, se enostavno nakupovanje spremenijo čisto ta pravo delovado. Zdaj, razumem vse povsod, res ne moremo stati in tam se je pač potrebno usesti. Takrat pazimo, da pogosto spreminjamo položaj, da ne zapademo v to slabo držo. In pa če si pripravljamo izkoristiti vsako najmanjšo priložnost, da ostanemo. Moram pomeniti še eno izmed boljših odločitev. Namreč postavil sem tako stoječo mizo. Ni čisto perfektna, ampak je dovolj dobra, da se izognem sedenje tudi pri delu za računalnikom. Seveda pa tudi tukaj velja, da pogosto spreminjamo položaj. Pride prav taka malo višja platforma, da mogoče da se raztegnemo. Potem stojimo na eni nogi, pa na drugi nogi, malo poravnamo hrbet, popravimo roke. Sploh takrat, ko nismo v naravi, je pomembno, da se izogibamo teh slabih navad. Ker te slabe navade nas delajo šibke. Če večino dneva preživimo v priseljenem položaju, potem pa tudi, ko se odločim malo premakniti, tudi to počnemo z pokvarjeno mehaniko in slabim korakom, ne moremo pričakovati kaj dobrega. Res nas ima vedno več težave tudi z najenostavnejšim gibanjem, ker koliko se nas lahko spusti v čisto ta pravo počep. Ker počep je v bistvu naravni položaj za počitek in za stranišče. Dejansko je počep edini položaj, ki nam omogoči, da se zdravo olajša. In to, da se na stoliko ne more niti podelati brez posebne keramične naprave, precej dobro obriše trenutno stanje. Res, mi smo dobro.
Чи хочемо бути добро, се моремо подивляти, постати знову діли. Па то не помені, да моремо кер усі постати мойські приживети в Арабі. Кер усак ма своє живлення, своє обов'язності, своє умеїте, апак. На концу днева моремо імати толіку волі і значая, да превзамемо дворност за своє здраве і добре почуття. Кер потім є розніція наставно, само врачамо се в Араву, постаємо в стіху і се привікамо код права чоловічка живого. Тут не потрібно почити усега наєнкрат. Доволі, чи ізбеємо ену сквар, па потім делаємо корак за кораком, апак. Дайму превзити відговорност, подивачимо се. Водимо по кумні. Хвала.